Tu za mano so pred 82 leti vozili dirkalniki Alfa Romeo, Auto Unioni in Mercedesi. Na te znameniti prvi veliki nagradi Madžarske leta 1936 je zmagal Tazio Nuvolari z Alfo. Nepli Gate je danes največji park v Budimpešti, meri 110 hektarjev, ampak dirke se tukaj leta 1936 niso končale. Po drugi svetovni vojni so na tem mestu potekale nižje rangirane dirke, med drugim tudi dirka prvenstva Formule V, na kateri je sodeloval recimo Niki Lauda. Madžarska dirkaška zgodovina pa se začela še 30 let predtem. Natančneje 21. junija 1906 je Ferenc Sis z Renaultovim dirkalnikom zmagal na prvi dirki za veliko nagrado v francoskem Le Mansu. Ferenc Sis se je rodil 20. septembra 1873 na Madžarskem, ki je bila takrat še del Avstro-Ogrskega cesarstva. Izšolal se je za ključavničarja, toda v zgodnjih 20. letih se je zaradi zanimanja nad avtomobili pisal na študij inženirstva. Njegova dediščina je na Hungaroringu vidna na vsakem koraku. Pred vhodom dirkališče stoji njegov spomenik, na vhodu v Press Center pa spominska tabla. Potem, ko je nekaj časa preživel v več avstrijskih in nemških mestih, je končal v Parizu in se zaposlil pri novo ustanovljeni tovarni Renault Automobil. Pri Renaultu Ferenc Sis s svojim talentom za inženirstvo hitro postal eden ključnih mož testnemu oddelku in ko se je vodstvo tovarne odločilo za sodelovanje na dirkah leta 1902, je bil Sis izbran kot mehanik sopotnik obluju Renaultu. Ko leta 1903 na dirki Paris-Madrid umrl Marcel Renault, eden od treh bratov Renault, je Sis zasedil njegovo mesto dirkača. Sis je bil še vedno močno aktiven kot vodja testnega oddelka Renaulta in ni veliko nastopal na dirkah. Kljub temu pa je leta 1906 skupaj s svojim mehanikom in dirkalnikom Renault AK90CV zmagal na prvi dirki za veliko nagrado Francije in tako pripomogel k popularizaciji tega športa.